Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Zaradi segrevanja ozračja kot posledice raznih dejavnikov smo vse pogosteje priča višjim temperaturam, ki se za obdobje, v katerem se nahajamo, pogosto zdijo nenaravne. Če tudi je temu tako, pa meteorologi sporočajo, da se še vedno gibamo v mejah odstopanja od povprečja, ki niso ekstremna, a kljub temu prinašajo določene klimatske spremembe, kot so obilne padavine in dolgotrajne suše. Prispevek je pripravila Linda Mozetič. Mesec november je tik za vogalom, ob sprehodu po ulici pa lahko opazimo še veliko ljudi oblečenih v kratke rokave ali tanke jakne. Če tudi se zdi, da so temperature v primerjavi s prejšnjimi leti močno višje, pa iz Agencije Republike Slovenije za okolje sporočajo, da temu ni ravno tako. Ja, torej, letošnji oktober, če si pogledamo recimo tale graf, kjer spremljamo zeleno črto, to so meritve letošnjega recimo oktobra, približno pa do konca, od zadnjih 30 dni, vidimo, da smo ga začeli rahlo podpoprečno, to nam poprečje nam kaže tale črna črta, in vidimo, da smo ga začeli nekako podpoprečno, na to pa smo se držali približno poprečnih temperatur. V zadnjem obdobju pa se te temperature ohranjajo okoli 20 stopinj Celzija, kar predstavlja približno 5 stopinj nad povprečjem, ki je bilo ustvarjeno med letoma 1981 in 2010. Sicer so posamezna leta, ko so te temperature lahko tudi podobne, recimo leto 2004 je bilo podobno toplo, je pa tudi res, da se na te nekoliko višje poprečne temperature kar počasi navajamo, torej v resnici letošnje leto ni nič kaj prav posebej ekstremno, je pa nadpoprečno toplo. Takšen trend lahko pričakujemo še do konca tedna, na to pa se bo živo srebro naposled le nekoliko spustilo. Ta spust ne bo drastičen in ravno zato lahko ponovno pričakujemo milejšo zimo s temperaturami, ki bodo nekoliko nadpoprečne, a ne v ekstremih. Tudi padavin sicer kaže nekje v okviru povprečja ali morda rahlo nad povprečjem. To pa pomeni, da bi bilo večino teh padavin verjetno v dežju, seveda pa so to dolgoročne napovedi, ki so zelo narejene za široko skalo in v tem primeru seveda lahko pride do lokalnih odstopanj. Torej 14 dni zimskega vremena, ki v zadnjih letih predstavlja povprečje, ne moremo izločiti. Zaradi nekoliko višjih temperatur pa smo priča vse pogostejšim ekstremnim naravnim pojavom. V Valenciji so bile hude poplave, kjer je v enem dnevu padla letna količina padavin. Tudi lanski avgust pri nas je recimo podoben tak dogodek, ki nas skrbijo. S toplejšim ozračjem se prav tako višajo tudi temperature morja, zaradi česar je v zraku vse več vlage, zato lahko v prihodnosti pričakujemo pogostejša obdobja obilnih padavin, na drugi strani pa tudi obdobja močne suše. Temperaturni trendi, ki gredo navzgor, ne samo, da prinašajo bolj vroče vreme, torej vse bolj ekstremne visoke temperature, prinašajo tudi več padavin. Pogosto se zdi, da so prehodi med letnimi časi zelo nenadni, saj smo v kratkem času priča pasu temperature tudi za več stopinj, a... Ekstremni padci niso nič neobičajnega. Običajno se zgodi, da preko nekega zloma poletja pade temperatura za okoli 10 stopinj ali pa se potem spomladi na hitro ogreje na visoke temperature. Ravno zaradi tega pa meteorologi poudarjajo, da zamika letnih časov oziroma izginotje pomladi in jeseni v prihodnosti ni za pričakovati. Po lanskoletni vodni ujmi pri nas in letošnjih poplavah v srednji in vzhodni Evropi je narava zdaj svoje zobe pokazala v Španiji. Močno prizadeta sta vzhodni in južni del te države, število žrtev, ki pa najbrž še ni dokončno, doslej znaša 62 oseb. Več pa v prispevku. Močno neurje, ki je pretekli torek prizadelo vzhodni in južni del Španije, je seboj prineslo tudi rušilne poplave. Kot so sporočile lokalne oblasti, so prizadete avtonomne pokrajine Valencija, Andaluzija in Mursija. Ayer nuestro país fue golpeado por la peor dana en lo que llevamos de siglo. Hay docenas de municipios inundados, carreteras y vías cortadas, puentes destrozados por la violencia de las aguas. Y quiero, en primer lugar, trasladar en nombre del Gobierno de España, pero estoy convencido del conjunto de la sociedad española, toda nuestra solidaridad y el afecto
a las familias de las personas que han fallecido en esta tragedia. V Valenciji so pristojni našli več trupel, število smrtnih žrtev se je doslej povzpelo na 62. V provinci Albacete pa pogrešajo 6 posameznikov. Están trabajando, estamos trabajando de forma coordinada para hacer lo posible y vamos a poner todos los medios necesarios hoy, mañana y el tiempo que haga falta para que podamos recuperarnos de esta tragedia. No os vamos a dejar solos. What we are seeing is devastating. Entire villages are covered with mud. People seeking refuge on trees and cars swept away by the fury of the waters. Tens of people have lost their lives. Thousands are displaced. And therefore our thoughts are with the victims and with the families and their friends, but also with the rescue teams. Zaradi nevihtnih nalivov so vodotoki več rek prestopili bregove in poplavili ceste, bivališča in kmetijske površine. Žrtve naraslih voda pa so bila tudi vozila in drevesa. Vse skupaj so spremljali močni sunki vetra. Y es que ha estado 10 horas lloviendo sin parar, como una tromba de agua, pero continua. Y bueno, y los resultados han sido, hay poblaciones que han tenido 500 litros por metro cuadrado en 12 horas y el resultado es lo que ves. Estamos incomunicados. No se puede acceder a la parte del pueblo, las carreteras están todas cortadas, puentes cortados, puentes que han desaparecido. Varios problemas de barrancos inundados que han hecho que nuestro polígono industrial se inundase y se haya quedado gente atrapada en las empresas esta noche allí, sin posibilidad de salvarles. Y luego en el resto de otras poblaciones de Valencia ha sucedido lo mismo. Poplavljenci lahko računajo tudi na evropsko pomoč. The rescue teams are working tirelessly to bring as many as possible to safety. And Europe is ready to help. We have activated our Copernicus satellite system to help coordinate the rescue teams. And we have already offered to activate our civil protection mechanism. Španska vlada je zaradi naravne katastrofe že ustanovila krizni odbor, v Valencijo pa napotila posebno vojaško enoto, specializirano za reševalne operacije. Prav tako so bili v omenjeni pokrajini odpovedani pouk in športne prireditve, številne ceste pa so preventivno zaprli. Odpovedani so bili tudi vsi mestni vlaki. V Linhartovi dvorani Cankarjevega doma bo drevi ob 20. uri osrednja državna proslava pred dnevom reformacije. Z dnevom reformacije, ki ga bomo praznovali jutri, pa v Sloveniji med drugim slavimo obdobje, v katerem smo dobili prve tiskane knjige, z njimi pa tudi slovenski knjižni jezik. Reformacija kot versko, kulturno in politično gibanje se je začela 31. oktobra leta 1517, ko je menih in teolog Martin Luther cerkvenim oblastnikom poslal svojih 95 znamenitih tez, v katerih je zahteval prenovo cerkve. Letošnja proslava bo v znamenju treh velikih obletnic, 440. obletnice izida Bohoričeve slovnice Zimske urice in Dalmatinovega prevoda Biblije ter 250-letnice Narodne in univerzitetne knjižnice. V dneh pred 1. novembrom, praznikom vseh svetih, lahko znova opazimo, kako veliko odpadkov dejansko nastaja na naših pokopališčih. Po podatkih Ministrstva za okolje smo lani kupili dobrih 3500 ton sveč, kar Slovenija po porabi postavlja blizu vrha med evropskimi državami. V primerjavi z letom 2010, ko smo kupili 6800 ton sveč, pa se ljudje vse bolj zavedajo problematike. Da bi preprečili tovrstne odpadke, so mnoge občine organizirale več akcij, da bi bilo na pokopališčih manj odpadkov. Med drugimi tudi občina Škofja Loka. Prispevek Ines Kumalič. O prihajajočem prazniku vseh svetih po Sloveniji znova tradicionalno prižigamo sveče na grobovih. Ta običaj je globoko zakoreninjen v naši kulturi in simbolizira ohranjanje spomina na tiste, ki jih ni več med nami. Hkrati pa je med ljudmi tudi če dalje več zavedanja glede okoljskih posledic, ki jih ima množična uporaba nagrobnih sveč. V zabojniki se dnevno znajdejo tudi odpadki, ki gotovo niso nastali na pokopališču, ampak jih je nekdo tja prinesel ali pripeljal od doma. Pokopališča tako postajajo javna smetišča, tega pa si res ne želimo. Zaradi tega se je občina Škofja Loka odločila pred 1. novembrom organizirati več akcij, da bi bilo na škofjeloških pokopališčih manj odpadkov. Pripravili so projekt Pokopališče naj ne bo smetišče. Zelena straža so posamezniki, ki prijazno usmerjajo k pravilnemu ločevanju odpadkov,
ki jih obiskovalci prinašajo z pokopališča. Hkrati pa jih spodbuja, da se na mesto sveč poslužijo drugih možnosti spomina na mrtve. Po podatkih Ministrstva za okolje smo lani kupili dobrih 3500 ton sveč, kar Slovenijo po porabi postavlja blizu vrha med evropskimi državami. V primerjavi z letom 2010, ko smo kupili 6800 ton sveč, pa se ljudje vse bolj zavedajo te problematike. Po podatkih komunale Škofja Loka v naši občini še vedno zberemo 14300 kg odpadnih sveč. To, če si predstavljate, je približno teža 80 poprečnih osebnih avtomobilov. Če pa si predstavljamo sveče naložene ene na drugo, bi lahko s to količino sveč pokrili več kot dve nogometni igrišči. Poleg tega v tem času tako naraste količina odpadkov, da mora komunala Škofja Loka po naročilu Akrisa, ki je upravljavec pokopališč, opravljati izredne odvoze. Pri tem opažajo, da še vedno premalo ljudi odpadke pravilno ločuje. Uporaba plastike dodatno obremenjuje okolje. To nam je vsem znano dejstvo. Hkrati imamo toliko drugih možnosti, da se poklonimo umrlim, da je to zares nepotrebno, ne nujno. S svojim najdražjim lahko izkažemo spoštovanje na trajnosten način, hkrati pa ohranjamo čisto in zdravo okolje za prihodnje generacije, za naše zanamce. Če pa se že ne moremo odpovedati svečki, potem izberimo vsaj takšno, kot je na primer zelo kvalitetna solarna svečka. Na pokopališče pa lahko pridemo brez vsega. Postojimo ob grobu ali izrečemo lepe misli. Podporniki jedrske energije so zaskrbljeni nad izobraževanjem otrok in mladostnikov o jedrski energiji, saj so, glede na zbrane informacije, prepričani, da do konca srednje šole slovenski šolski sistem ne zagotovi niti osnovnih informacij o jedrski energiji. Kot so zapisali podporniki jedrske energije na spletnem družbenem omrežju X, gre za dolgotrajno indoktrinacijo, zaradi katere del populacije ne pride v stik z resnico. V kurikulih namreč jedrski energiji prisojajo krivdo za podnebne spremembe, spodbuja pa se pridobivanje energije iz obnovljivih virov, zlasti sonca in vetra. Zato je treba dezinformacije zaustaviti čim prej, začenši v šolah. Poglejmo še vreme. Smo v drugem delu tedna krompirjevih počitnic, vreme pa je naravnost idealno za aktivnosti v naravi. Temperature bodo prijetne, a le do nedelje, ko nas bo ponoči predvidoma oplazila hladna fronta. Danes pa se nad večjim delom Evrope nahaja območje visokega zračnega tlaka, nad Iberskim polotokom pa je šibak ciklon. S šibkimi vzhodnimi vetrovi v spodnjih plasteh ozračja nad naše kraje doteka postopoma bolj suh zrak. Vpliv vremena bo ugoden. Jutri zjutraj bo jasno, po kotlinah bo megla ali nizka oblačnost. Najdlje se bo zadržala na vzhodu države. Čez dan bo sončno z nekaj visoke koprinaste oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 9, v Alpskih dolinah in na planotah Notranjske okoli 2, v Vipavski dolini okoli 13, najvišje dnevne od 16 do 19, na Primorskem pa do 24 stopinj Celzija. V petek in soboto bo precej jasno, z jutranjo in dopoldansko meglo po nižinah. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali z nami na Novi24TV. Želim vam lep preostanek popoldneva, pazite nase in na druge, mi pa se znova vidimo zvečer. Nasvidenje.